Eden glavnih razlogov, da ribe zbolijo, je stres in s tem povezan padec odpornosti. Se lahko samo zdrava riba z dobrim imunskim sistemom se bori proti raznim okužbam, parazitom, obolenjem. Stres pa lahko pride zaradi precej različnih razlogov. Če gremo recimo od transporta iz trgovine domov do same postavitve akvarija, pomembno je, da predvsem čez cel postopek pazimo na temperaturo vode, torej ko so v vrečkah, da se voda ne preveč ohladi oziroma preveč se greje v avtu. Najboljše je, da je nakup rib zadnja stvar, ki jo opravimo, preden se odpravimo domov. S tem skrajšamo čas transporta, čas, v katerem so ribe pod stresom. Zelo pomembno je tudi, na kakšen način ribe prilagajamo v akvari. Se pravi ta postopek, da dovolimo dovolj časa, nekje 30 do 45 minut, da se temperatura v vrečki in v akvariju izenači, kamor bojo šle ribe. Z dodajanjem vode zagotovimo, da se ribe počasi v nekem razredčenem okolju privadijo na razmere v novem akvariju, kar je zelo pomembno spet pri zmanjševanju stresa. Druga stvar je spet postavitev akvarija oziroma primeren akvarij za določeno vrsto rib. Tukaj je precej pomembno, da se tudi sami malo pozanimamo pred nakupom ribe, kakšne so potrebe po velikosti akvarija, po zaraščenosti, urejenosti, veliko rastlin, malo rastlin, so stanovalci, se pravi, da dajemo ribe skupaj, ki so kompatibilne, ki imajo podobne zahteve glede ureditve, velikosti akvarija, da ne dajemo agresivnih rib skupaj s premeč mirnimi. V takih primerih pride veliko krat do preganjanja, do nadvladene določene ribe, zaradi česa so ostale v strahu, se skrivajo, težje pridejo do hrane, kar vse vodi do te slabše odpornosti in posledično lahko tudi bolezni. Kako pa prepoznamo bolezni akvarijskih rib in katere so najpogostejše? Najpogostejše bolezni, ki se pojavljajo v akvarijih, so na primer tako imenovana bolezen belih pik. To je v bistvu parazit, ni prava bolezen. Pojavi se pa največkrat na oslabljenih ribah, ko jim pade odpornost, se telo ne more več boriti proti tem okužbam oziroma zajedavcom. Pojavi se pa v obliki belih pikic. Ponavadi se to najprej pokaže na repu oziroma plavutih, se pravi mehka tkiva na ribi. Če se pa ne ukrepa, se pravi, da ne delamo na odpornosti rib, dodajanje vitaminov, primerna voda, se zelo hitro lahko razširi po celem telesu, kar posledično ribo izčrpa. Veliko več je možnosti, da se to razširi na ostale ribe in tako lahko izgubimo tudi cel akvarij. V takih primerih je najbolje to ribo, da osamiti, se pravi, postavimo nekam v karanteno, stran od ostalih, če se pa pokaže na večjih ribah in oziroma nimamo te možnosti, se deluje v akvariju. Najboljša rešitev je seveda preventiva, torej da delujemo že vnaprej, da sploh ne pride do tega. Če pa pride do hujšega primera, se lahko poslužimo zdravil oziroma solnih kopeli za odstranitev teh zajedavcev, za kar pa je vedno pametno, da se posvetujemo z izkušenim akvaristom, ki nam lahko to pomaga, razloži, kako se to naredi. Druga najpogostejša bi bile razne bakterijske okužbe. Te se ponavadi pokažejo v obliki belih madežev, lis, razjed na telesu ribe. Najpogosteje spet se pojavljajo najprej na repu oziroma plavutih, ker se tam v bistvu bakterija najlažje prime, zaredi in se to, prav tako kot s temi pikicami, lahko razširi po celi ribi. V takem primeru najboljša zadeva je spet karantena, se pravi osamitev ribe, da jo odstranimo iz tega okolja. Tudi zaradi samega zdravljenja, če se poslužujemo zdravil, to vpliva na celoten ekosistem akvarija. Tretja, najpogostejša, ki bi jo tukaj izpostavili, so pa razne glivične okužbe, ki so ponavadi sekundarne okužbe, se pravi zaradi slabih pogojev v akvariju, slabe kvalitete vode, nevzdrževanega akvarija. Imajo te glivice možnost, da se razširijo.
Najpogosteje, najlažje se to zgodi na že obstoječih poškodbah oziroma razjedah na ribi, kjer opazimo muckasto oziroma vatasto tvorbo, nekakšne nitke, podobno kot plesen na kruhu. Nevarno je pa to zato, ker spušča v ribo strupene snovi in jo v bistvu s tem izčrpa in zastrupi. Kaj je še pomembno za to, da je naš akvarij lep? Verjetno ga moramo dobro poznati, dobro opazovati. Tako, najbolj pomembno pri akvariju je to opazovanje, da se človek z akvarijem ukvarja, opazuje ribe, opazuje njihovo obnašanje, obarvanost, ali sprejemajo hrano, ali zavračajo. Vsakašna sprememba v obnašanju, da se riba recimo skriva, leži na tleh, ima zlepljene plavutke, nakazuje na neko nepravilnost, neko neravnovesje v akvariju. V takem primeru je najbolje, da, kot smo rekli prej, delamo na odpornosti, se pravi z dodajanjem vitaminov, primerno prehrano, raznolika prehrana, od vlaknin do žive oziroma zmrznjene hrane, ki je najbližja hrani, ki jo dobijo ribe v naravi, iz tega največ izkoristijo, sploh z dodajanjem vitaminov oziroma česnovih olj, rastlinskih ekstraktov, da samo vodo in ribo čim bolj približamo tem razmeram, kot so v naravi.